Pozdravljeni. Danes vam bomo predstavili torbo Viktor Supreme. Kot lahko vidite, je Viktor Supreme izdelana iz izredno svetlih barov, izredno kvalitetnega materiala, ki ga je mogoče preprosto obrisati. Torba ima dva večja predala, kamor lahko shranimo loparje. Drugi predal se nahaja na drugi strani. Kot lahko vidite, je v torbo možno spraviti loparje tako za tenis, kot za vse ostale športe, tako da je torba primerna za vse športe z loparji. Na sredini ima večji sredinski predal, kamor lahko shranite vse dodatke, suha, mokra oblačila. Na to ima na zgornji strani poseben predal za copate. Kot vidite, lahko vanjo daste brez težav en par copat, tako da jih dejansko ločite od ostale opreme. Na strani ima torba manjši predal za dodatke. V njem se potem nahaja še nekaj predalčkov, kamor lahko ustrezno prerazporedite oziroma zložite svoje dodatke. Torba ima na sprednji strani še en predal za dodatke. Na tej isti strani ima tudi držalo. Potem se držalo nahaja na zgornji strani in pa dve dobro oblazinjeni in po dolžini nastavljivi naramnici.